V parku Rastoče knjige pri novomeški knjižnici Mirana Jarca se v septembru odvija cikel pogovornih večerov na robu poletja. Tokrat je svoje zadnje priljubljeno delo, Niti koraka več, predstavila ena najbolj priznanih in branih slovenskih pisateljic, Janja Vidmar. Čeprav jo poznamo bolj kot avtorico mladinske književnosti, pa se v zadnjem obdobju vse bolj posveča pisanju literature za odrasle. Njen najnovejši roman z naslovom Niti koraka več je postavljen na svetovno znano romarsko pot Camino. Meni je pravzaprav knjiga pomagala, da sem to pot v bistvu nekako ponovno podoživela in da sem jo tudi nekako posvojila, reciklirala in predelala v sebi in da sem šele nekako ozavestila, kaj se je pravzaprav na poti vse dogajalo. Se pravi, to ni moja zgodba, moja zgodba samega kamina je bila popolnoma drugačna, da se razumemo, ampak sama pot, narava, kraji in stvari, ki so na kaminu, stalnica, to pa se mi je z knjigo skratka nekako znova vtisnilo v spomin in šele zdaj vem v bistvu, ko res v celoti lahko ta kamino zapopadem tudi sama. Tako Vidmarjeva kot glavna junakinja romana sta kamino doživeli na prav poseben način. Kar se same poti tiče, sem jaz glavni junakinji podtaknila kar svoje občutja, zato ker ta mistika tega kamina res deluje, ker vsi poznamo sončne vzhode in sončne zahode na morju, pa v gorah, ampak tam na kaminu, ko je ta, skratka, ta rdeča zemlja, larjoje, recimo, te pokrajine čarobne, teh vinogradov, tam je sončni vzhod resnično nekaj posebnega in moram reči, da v bistvu ja, mistika kamina deluje prav pod okriljem te veličastne narave. Tako knjižničari kot pisatelji v zadnjem času z veseljem opažajo, da vedno več bralcev bere slovenske avtorje. Jaz sem grozno vesela, zato ker pravim, da se je v bistvu so se začele vračati zgodbe v slovensko leposlovje in mislim, da so to bralci opazili in hvaležno sprejeli. In če je mogoče nekoč, ne vem, bralce odvračalo mogoče preveč hermetično pisanje, moramo vedeti, ne, da potrebujemo oboje, tako umetniško literaturo kot berljivo literaturo in berljivost ne gre na račun kakovosti, lahko združuje brez težav oboje in mislim, da zadnja leta v bistvu zgodbe izpod peres domačih avtorjev to tudi dokazujejo in bralcev se pravi ne moreš naplahtati, ne, ko opazijo, da gre za zgodbo, da gre za dobro zgodbo, potem imajo to zelo radi in to tudi sprejemajo. Še bolj zahtevni bralci pa so ponavadi otroci, ki od avtorja pričakujejo največ. Kako nagovoriti njih je tudi nekaj, kar naša sogovornica dobro pozna. Mi smo se zmeraj pravzaprav nekako šalili, češ otrok ne moreš naplahtati, odrasle pa ja, ker odrasli si pa ne upajo povedati, da česa niso razumeli. Ampak jaz mislim, da tudi pri odraslih stvari zelo jasno stojijo, pač knjige preprosto ne preberejo. Otrok ti vrže v obraz, ta knjiga je za nič, recimo, ne? Odrasel ti tega seveda v obraz ne bo povedal, bo povedal komu drugemu za tvojim hrbtom, ampak knjige si ne bo sposodil ali jo bo pa vrnil, recimo ne prebrano. In jaz mislim, da imamo avtori preprosto preveč odgovorno držo do lastnega dela in do bralcev, da bi si lahko, ne vem, privoščili pravzaprav eno tako, ne vem, neresno delo. Kolegi moji, vsi skupaj, ki jih jaz poznam, vključno z mano, gojimo res visoko odgovorno držo do v bistvu do svojega dela. Sicer je pri nas zelo veliko ljudi, ki je že napisalo knjigo o svoji izkušnji s kaminom. Večino njih je potopisnih, Vidmarjeva pa se je zavestno odločila za roman. Priznavam, se pravim, to mističnost tega kamina je kraj svetega. Absolutno se to čuti in tam ogromno ljudi z raznih koncev sveta čutijo enako in jih žene to, da res v ta pesek, v to zemljo, v ta prah, da vtiskujejo to svojo bolečino in vse zaradi česa so se odpravili na pot, ampak po drugi strani pa vem, da pravzaprav, ko je človek zrel za to, da poišče to svoje bistvo, to svojo sredico, do katere običajno vodi zelo dolga pot, se mi zdi, da mu za to ni treba na kamino. Ne?
Cikel pogovornih večerov, ki se v teh tednih odvijajo v parku Rastoče knjige, so z veseljem pozdravili tudi obiskovalci. Namen pa je predstaviti aktualno literarno produkcijo, ki je luč sveta ugledala pravzaprav pred nekaj meseci in predstaviti dela predvsem domačih avtorjev, ki so zelo produktivno preživeli to obdobje korone in nas razveselili z novimi knjigami. Do konca meseca se bosta v sklopu pogovornih večerov predstavila še Samo Rugel in Irena Štavduhar. Vse dogodke pa povezuje Carmen L. Oven.